Drenik ne nasprotuje projektu Želi le dostop. V Vrbini le slovenski radioaktivni odpadki. Oblast že prevzele maškare. Dobar večer. Pred dnevi je novomeški župan podpisal pogodbo za projektiranje večnamenske brvi v Jrči vasi. Takrat je dejal, da je projekt nekoliko zastal zaradi razlastitve zasebnika, ki ima v lasti zemljo na nasprotnem bregu Jrče vasi. Lastnik omenjenih zemljišč Marjan Drenik pravi, da ni proti projektu in da le želi ohraniti dostop do svoje zemlje. Kot pravi Drenik, je konec januarja prejel sklep novomeške upravne enote o dovoljeni izvršbi razlastitve dela nepremičnin zaradi izgradnje kolesarske in pešpoti. Kot pravi, naj bi ta potekala točno po njegovi poti do njegove zemlje. Jaz nasprotujem neč, samo to zahtevam svoj dostop do mojih parcel. To je pa lahko kot poljska pot, taka, ki smo že zdaj obstoječa pot, uradno. In to me zdaj hoče vzeti. Gre za nekaj čez 4000 kvadratnih metrov dokaj nekakovostnega zemljišča, večina je to slab gost. To je po Gursovih podatkih manj kot 1 evro na kvadratni meter. Ker smo potem šli v postopek razlastitve, smo odparcelirali zgolj nujna zemljišča, ki so za izvedbo te povezovalne pešpoti na brvu potrebne, to bo okoli 1000 kvadratnih metrov. Drenik pravi, da ima občina možnost zgraditi kolesarsko in pešpot poleg njegove gozne in poljske poti. Parcela je dovolj široka, da se lahko naredi, da se pomaknejo oni kje ali pa jaz sem, to ni problem. Če me vzamejo pot, parcela zgubi vrednost in dostop do nje. V času, ko poteka postopek razlastitve, ne moremo spreminjati vsebine, torej bomo počakali do konca razlastitve in potem, če bo gospod res želel kakšno drugo vsebino, se bomo lahko tudi dogovorili. A ključna težava je višina odkupne cene, poudarja Macedoni. Kot pravi, sta se z Drenikom pred leti nekajkrat sestala, prav tako so se z njim srečali njegovi sodelavci. V tem času so bile njegove zahteve več desetkratne v smislu cene nad tem, kar zakonodaja omogoča. Glede cene Drenik pred novinarje odgovarja. Za ceno se pa stvar dogovora, nekaj taka poštena cena, vse se ta zmeni. Videli bomo, ali se bodo županove napovedi, da bi se novomeščani lahko po brvi sprehodili že v začetku leta 2021, dejansko uresničile. Ko je Krški občinski svet pred leti dal soglasje za lokacijo odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov v Vrbini, se je to nanašalo le na polovično v nuklearki nastalo količino, saj je Slovenija polovična lastnica elektrarne. Na februarski seji je občinski svet to stališče ponovno potrdil. Strinjal se je tudi s povišanjem cen komunalnih storitev. Ker je bil leta 2017 imenovan koordinacijski odbor za morebitno skupno gradnjo odlagališča s Hrvaško, so v Krškem ocenili, da se morajo spet oglasiti. Stališčem so seznanili Ministrstvo za infrastrukturo. Mi smo že ministrici poslali en dopis, kjer smo pojasnili ta naša stališča, vendar pa se mi zdi prav, glede na to, da je bil občinski svet tisti, ki je pravzaprav sprejel sa stališča takrat, ko se sprejema državni prostorski načrt, da se ga tudi obvesti, kaj se dogaja. In da se občinski svet do tega opredeli. Še posebej, ker je ministrstvo za infrastrukturo zahtevalo od nas nekako, ali imamo pravzaprav izrecno stališče oziroma sklep občinskega sveta, s katerim ne dovoljujemo umeščanja oziroma odlaganje hrvaških odpadkov v občini Krško. Je pa res tako, da je pravzaprav to že nekako skozi v državni prostorski načrt rečeno, ni pa nikjer napisano, da ne smejo se odlagati hrvaški odpadki, se pravi izrecno. Čeprav je to opredeljeno že v državnem prostorskem načrtu, previdnost ni odveč, menijo v Krškem. Takšne so namreč njihove izkušnje z neuresničenimi obljubami ministrstev, kaj vse bo občina dobila za lokacijo odlagališča. Med točkami dnevnega reda februarske seje je bila tudi uskladitev cen komunalnih storitev. V 3 letih se je elektrika podražila za 40%, je pojasnil Jože Leskovar iz Kostaka. Moram povedati, da to niso neke ekstra visoke uskladitve, ampak na položnici za 4-člansko družino, ki so priključeni na vodovod, na kanalizacijo in se odvažajo tako biološki odpadki in pa tudi drugi odpadki, je cena okvirno za 2,8 evra višja na mesec za 4-člansko družino,
tisti, ki pa niso priključeni kanalsko mrežje, pa približno 1 €. Dvig cene na račun omrežnine je višji kot za storitve, je pojasnil Leskovar. Kostak bo letos 1,6 milijona evrov vložil v obnovo in vzdrževanje kanalizacijskih in vodovodnih sistemov. V Metliki so zaradi velikega števila pobud občanov z novimi razvojnimi potrebami leta 2016 pristopili k spremembam in dopolnitvam občinskega prostorskega načrta, sprejetega 3 leta prej. V času javne razgrnitve, konec minulega in v začetku letošnjega leta, so prejeli 60 pripomb. Na včerajšnji seji so jih poglobljeno obravnavali tudi metliški občinski svetniki. Zadeve so bile pereče, zato smo hoteli malo bolj poglobljeno razpravo o vsem skupaj. Prišli smo pač v nekem trenutku do določenih kompromisov, namreč nočemo zavirati razvoja turizma in hkrati pa moramo zagotoviti ljudem, ki tam že desetletja živijo, da imajo neko normalno okolje. Največ časa so svetniki namenili razpravi, ali naj se omogoči gradnjo 4 kapnic v občini, ki jim stroka nasprotuje, s čimer se svetniki niso strinjali, in razpravi o 2 turističnih objektih. Na območju Krasinca gre za en glamping, tam je prostor že dejansko rezerviran za nekaj takšnega, oziroma je že en glamping zraven, na območju Boginje vasi pa je omogočeno investitorju, da lahko nadaljuje v svojem objektu in celo nekaj malega širi. Kar nekaj vprašanj so svetniki zastavili tudi v drugi obravnavi predloga letošnjega proračuna, ki so ga sicer na koncu soglasno sprejeli. Bi si vsekakor želeli, da imamo več razpoložljivih sredstev za vse projekte, ki jih je treba narediti v naši občini, vendar v tem trenutku pač delamo s tistim, kar imamo. Letos bodo predvsem veliko vlagali v ureditev industrijskih con. Ogromno vlagamo v industrijske cone, tu je bila ugotovitev danes, da smo tukaj bili desetletja v zaostanku, z velikimi koraki gremo naprej, na naslednjih sejah bomo že razpravljali o prodaji teh zemljišč in pričakujemo investitorje do konca letošnjega leta. Torej se zadeve spreminjajo, kar bo pomenilo tudi nekaj novih delovnih mest z višjo dodano vrednostjo. Tam, kjer lahko dobijo sofinancerska sredstva, torej v enotah večjih od 2000 populacijskih enot, pa nameravajo vlagati tudi v gradnjo kanalizacijskih sistemov, pravi župan, ki je svetnike seznanil, da je z današnjim dnem za podžupanjo občine imenoval Martino Legan Janžekovič. Prvega marca, torej danes, praznuje novomeška knjižnica Mirana Jarca. Na ta dan leta 1946 je bila namreč pravno formalno ustanovljena študijska knjižnica v Novem mestu kot ena od 10 pokrajinskih študijskih knjižnic v Sloveniji. Današnja knjižnica nadaljuje bogato tradicijo predhodnice, jo nadgrajuje in prilagaja potrebam lokalnega okolja v sodobnem času. Korenine knjižnice segajo že v leto 1865, ki ga z ustanovitvijo Narodne čitalnice štejemo za začetek javnega knjižničarstva v Novem mestu. V sklopu praznovanja so v knjižnici pripravili pester program za vse generacije. Dogajanje pripravljamo z namenom, da obeležimo dan knjižnice, hkrati pa opozorimo na pomen knjige in s tem branja, tako za širjenje obzorja in seveda tako jezikovno kot intelektualno rast posameznika. Zamudnikom so ob tej priložnosti ob osebnem vročilu gradiva ob izposojevalnem pultu odpisali dolg. Uporabniki programa socialne vključenosti iz podjetja Želva pa so na delavnici izdelovali knjižne kazalke in album kratkih sporočil. Vsekakor knjižnica že dolgo ni več le izposojevalnica knjig. Tudi včasih bi kdo šel tako na računalnik malo, si pogledal kakšno revijo, tako da ja, sem mesto za druženje in da izposojo knjig. Ja. Med vodenim ogledom so obiskovalcem razkrili zanimivosti cesarjeve knjižnice. Z njegovimi osebnimi predmeti in bogato knjižnico igralca Janeza Cesarja, po katerem se imenuje tudi ulica v Novem mestu. Otroci so se družili ob pravljici malo drugače. Poslastica dne za ljubitelje poezije in glasbe pa je bil nastop harmonikarja Jureta Torja ter radica odrskega performerja in govornega interpreta Jureta Longike. Zasnovala sta glasbeno-govorno predstavo o ljubezenski spoj besede in glasbe.
Naslednji dnevi bodo marsikje v znamenju pustnih šem. Člani Črnomalskega pustnega društva Presta so letos pripravili pester program pustovanja, ki so ga začeli včeraj na debeli četrtek, ko so prvič javno prevzeli oblast v Črnomlju. Tako so organizirano v sprevodu prišli na parkirišče pri Črnomalskem gradu in pozvali župana Andreja Kavška, da jim preda ključe občinske stavbe, pa tudi blagajne. Dragi župan Andrej Kavšek, res se ti ne da očitati prehudih gregov, ampak to je samo zaradi tega, ker na oblasti nisi prav dolgo. Zato ti bomo čisto preventivno vzeli tvoje pravice. Župan je novemu vladarju predal ključe. V zameno pa dobil obleko, da se bo lahko pridružil prestarjem, ki so se javno obvezali, da bodo pregnali zimo ter v mesto prinesli obilje in veselje. Mesto ima novega vladarja, veselmo se! In res se je začelo veselje. Zaplesali so vrtičkarji, maškare so delile krofe, prestarji pa so napovedali številne dejavnosti, ki jih pripravljajo. Danes so oblikovali vlado. V soboto pa se začne resno delo. Pod ogrevanim šotorom na parkirišču pred gradom bodo namreč v soboto zvečer pripravili pustni ples. V nedeljo pa bo v Črnomlju pustni karneval, ki bo ob 3 popoldan zavil skozi celo mesto tam do Merkatorja oziroma trgovsko-poslovnega centra v Črnomlju. Nadaljevalo se bo rajanje, zvečer pa bo rajanje prav tako tu pred gradom. V torek bodo pripravili tradicionalno rajanje za otroke, zvečer znova zabavo pred gradom. V sredo pa bodo svojo vladavino sklenili s tradicionalnim pustnim pogrebom. Povorka bo krenila iz središča mesta do črnomalskega krematorija v Jurjevanski Dragi, so nam povedali in poudarili. Da ne bojo ljudje misli, da smo v bistvu po vzoru Jurjevanja zadevo prisilili v mesto, ker pustovanje ni Jurjevanje in Jurjevanje, kot ja pravim, sodi v Jurjevansko Drago, samo pustovanje pa sodi v mestno jedro. Nismo preverjali, kaj o tem meni župan. Smo ga pa povprašali, kaj je o predaji ključev dejal novemu vladarju. Novemu vladarju sem naročil, da naj blagajno odpre, pogleda, koliko je not in naj jo napolni, za kaj not bo naša samo kajega Miša. On misli, da bomo mi napolnili blagajno, o ne, mi jo bomo spraznili, sem če še kaj noter. Očitno bodo oboji razočarani, a pomembno je, da bo v Črnomlju 5 dni pestro in veselo. Za nami je drugi, najkrajši mesec v letu. V naši akciji Osebnost meseca vam ponujamo 3 predloge, ki se potegujejo za naziv Osebnost februarja. Prvi kandidat je Julij Nemanič, eden najbolj znanih in priznanih slovenskih enologov. S svojim delom je pustil neizbrisen pečat pri razvoju vinogradništva in vinarstva v Beli krajini, 20 let pa je vodil tudi vinsko klet kmetijske zadruge Metlika. Ob njegovem 80. rojstnem dnevu so mu pripravili številna presenečenja, med drugim so v zgradbi Metliške kmetijske zadruge njemu v čast odprli spominsko sobo. Drugo ime je Mihaela Kovačič-Bizjak, zelo dejavna članica etnološkega društva Perforcenhaus, v katerem že 160 let ohranjajo tradicijo pustovanja, šelmarije, ki je upisana v register kulturne dediščine. V Kostanjevici na Krki se predpustno dogajanje začne z odprtjem razstave Pust skozi čas, ki jo vrsto let pripravlja Mihaela Kovačič-Bizjak, v društvu zelo dejavna kot skrbnica protokolov in kronistka, zaslužna tudi za izid knjige o kostanjeviški šelmariji. Tretji predlog pa je Klemen Bedenčič, specialist ortopedske kirurgije, ki je v novomeški bolnišnici izvedel prvo implantacijo umetnega sklepa v nožnem palcu v Sloveniji. Kot pojasnjuje mladi zdravnik, je obraba osnovnega sklepa palca boleča, saj prizadene palec v osnovnem sklepu. Najinovativno metodo operacije so si sicer pripravljali dobro leto, prva pa je prišla na vrsto za operacijo njihova sodelavka. Glas za svojega favorita lahko date do vključno srede, 6. marca, na naši spletni strani vaskanal.com. Hvala za pozornost in prijeten večer.